Nikoli ne bom pozabil, da sem svoj zdravstveni problem rešil v 3 delovnih dneh zaradi vaše pomoči. In to je ena skrb manj v življenju. Vsekakor, na prvem mestu bi ga priporočil svojemu očetu. In sicer zaradi tega, ker je njegova izkušnja taka, da ima težave s kolenom. Se pravi, kirurg mu je odredil umetno koleno, vendar je čakalna doba 2 leti ali več. Danes čaka 2 leti in več, pa še vedno nima datuma za umetno koleno, se pravi operacija kolena. Tako da vsak dan se mu to pozna na njegovem življenjskem slogu.